ribici. 13,4 točke je imel prednosti pred Eisenbichlerjem. 235,5 v prvi seriji. A, mislim, da je tole dovolj visoko za novo zmago. Prek 240 metrov. Ryoyu Kobayashi je torej zmagovalec. Njegova 19. zmaga v svetovnem pokalu. Poglejte, kako Nakamura šprinta. Passato. 244 metrov in pol. Ocene 2x17, 3x16 in pol. Kobayashi 19 zmag, 5 drugih, 8 tretjih mest. In po zmagi pred dvema sezonoma je tudi tokrat najboljši. Zasluženo, zanesljivo je ukrotil vso konkurenco Ryoyu Kobayashi. Ja, v zadnjih dveh letih nepremagljiv v planici. No, ena je izpadla v svetovnem prvenstvu, no, smo spustili, v svetovnem pokalu, recimo. Ja. Ja, pred dvema letoma je bil prvi in drugi, zadovoljstvo Japoncev, seveda. Japonci so tako dosegli 9. zmago v planici, če štejemo prav vse tekme. V svetovnem pokalu v poletih pa je to njihova 6. zmaga. Tu je zmagal Kasai, zmagal je Higashi, zmagal je Miyahira. In seveda sedaj Kobayashi z precejšnjo prednostjo 7,4 točke. Ja, zelo velika pa potem še do tretje.